gosti Devita Olimpija se iz Beograda v Ljubljano vrača praznih rok. Na derbiju s finalisti Admiral Bet Lige ABA iz minule sezone, košarkari Crvene zvezde, so ljubljanski zmaji v nedeljo v Štark Areni izgubili z rezultatom 51-94. Četa glavnega trenerja Simoneja Pendžanja je tako po dveh tekmah rednega dela regionalne lige pri skupičku zmage in poraza. Naslednja preizkušnja na regionalni sceni Ljubljančane čaka prihodnjo soboto, ko ob 15. v Stožice prihaja Split, še prej pa se bodo v sredo ob 18.30 na prvi domači tekmi v novi sezoni BKT Eurocupa v stoženski dvorani pomerili proti Juventutu iz Badalone.